Spoštovane udeleženke in udeleženci posveta, ki nas tokrat spremljate na daljavo, cenjene razpravljavke in razpravljavci, poseben pozdrav vodji projekta Life Artemis dr. Martinu Degrotu in docentu dr. Primožu Simončiču, direktorju Gozdarskega inštituta Republike Slovenije. Kot veste, so strokovni posveti postali dobrodošla stalnica aktivnosti državnega sveta oziroma drugega doma slovenskega parlamenta. In prav zato sem vesel in počaščen, da danes v naših prostorih gostimo Gozdarski inštitut Slovenije z namero, da preko strokovne diskusije javnost spregovorimo o vplivu tujerodnih invazivnih vrst na okolje, zdravje ljudi in gospodarstvo. Tokrat bomo imeli v fokusu tujerodne invazivne vrste v naših gozdovih. Ja, razvoj in izboljšanje komunikacij sta človeštvu prinesla marsikaj dobrega, včasih pa tudi kaj slabega. Obsežna mednarodna trgovina in potovanje ljudi sta v zadnjih stoletjih bistveno spremenila razvoj človeštva. Izmenjava izdelkov in surovin je ljudem omogočila napredek in razvoj, a v zadnjih desetletjih smo priča razmahu svetovne trgovine in vse večji dostopnosti različnih oblik transporta. Prenašanje vrst med državami in kontinenti je danes hitrejše in bolj množično kot kadarkoli prej v naši zgodovini. S tem se večajo in postajajo vse očitnejše tudi pasti preseljevanja vrst, ki jih zaradi njihovega tujerodnega izvora imenujemo tujerodne vrste. Če jim še pred dobrim desetletjem nismo pripisovali velikega pomena in pozornosti, se moramo danes s pojavom njihove invazije kompleksno in celovito ukvarjati prav na vseh segmentih družbene aktivnosti. Vesel sem, da se zavedanje o prisotnosti teh vrst, pa tudi njihov negativni vpliv na nas, vse bolj krepi. Javnost je vse bolj enotno v prepričanju, da le te vrste predstavljajo eno največjih groženj biotske raznovrstnosti. Tukaj imam v mislih zgolj invazivne tuje vrste, čeprav poznamo številne ljudem koristne tujerodne vrste, ki nimajo škodljivih vplivov na okolje in zdravje. Invazivne tujerodne vrste se v novem okolju ustalijo, ob odsotnosti naravnih sovražnikov pogosto oblikujejo velike populacije in se začno hitro širiti ter povzročati škodo biotske raznovrstnosti, s tem pa tudi gospodarstvu. Ta pojav pa je sicer moč zaznati povsod po svetu, ne le v Sloveniji. Prav zato je dragocena izmenjava znanj med državami ključna za razumevanje in omogočanje uspešnega izvajanja strategij za upravljanje invazivnih tujerodnih vrst. Naj kot predsednik državnega sveta posebej pozdravim večletne napore Gozdarskega inštituta Slovenije pri projektu Life Artemis, ker se s svojim programom za ozaveščanje sistematičnega pristopa k hitremu odzivanju na invazivne tujerodne vrste v gozdovih združuje pod isto streho strokovnjake različnih področji, profesionalne delavce in prostovoljce, pa tudi ključne nosilce politik. Zadnje dognanje in svoje delo nam bodo danes predstavili v nadaljevanju posveta. Kakšen vpliv imajo invazivne tujerodne vrste na naše gozdove, kako poteka zgodnje obveščanje in preventivno ukrepanje in kakšne so pravila Evropske unije na tem področju? To so vprašanja, na katere bodo danes odgovarjali res izjemni strokovnjaki. Prav zato sem prepričan, da bo odprta sklepna diskusija prinesla pomembne strokovne zaključke o tej vse bolj pereči problematiki. Gospe in gospodje, Slovenija se rada ponaša, da je četrta najbolj gozdnata država v Evropski uniji. A naši gozdovi so in postajajo čedalje bolj ranljivi, kot so bili prej. Različne vremenske ujme so v zadnjih letih močno poškodovale gozdove in marsikje so se začele na vrzeljih pojavljati invazivne tujerodne rastline. Nekatere na odprtih površinah oblikujejo goste sestoje, v katerih ni dovolj svetlobe, da bi lahko usklila mlada drevesa, ki so tu rasla stoletja in tisočletja prej. Naravno pomlajevanje takega gozda je močno okrnjeno, prihodnost negotova. Naj izpostavim vsaj dve agresivni tujerodni vrsti, kot sta japonski dresnik in jesenov ožig. Marsikje v vodotokih in v nižinskih gozdovih opažamo razraščanje japonskega dresnika
ki popolnoma izrine domorodne rastline in spreminja življenjska okolja. Tu je rodna gliva jesenov ožig, povzroča odmiranje jesenov po vsej Sloveniji, zaradi tega pa letno posekamo več kot 50 tisoč kubičnih metrov jesenovih dreves. Ker tujerodne vrste k nam prihajajo na različne načine, je za učinkovito upravljanje pomembno sodelovanje prav vseh sektorjev. In prav temu dialogu, sodelovanju različnih sektorjev, je namenjen današnji strokovni posvet. Saj lahko le z usklajenim delovanjem zagotovimo, da bo pritisk tujerodnih vrst na naše okolje, zdravje in gospodarstvo v prihodnih letih, če ne veliko manjši, pa vsaj znosen. Kot del zakonodajne veje oblasti se v državnem svetu dobro zavedamo, da moramo za učinkovitejše ravnanje s tujerodnimi vrstami veliko več storiti na preventivni ravni ter z različnimi zakonodajnimi ukrepi preprečiti neželene vnose teh vrst. Verjamem, da bodo zaključki tega posveta dobrodošla strokovna podlaga za njihovo pripravo. Skrajni čas je, da zaščitimo naše gozdove, da zaščitimo zdravje ljudi in svoje edinstveno bivalno okolje. Želim vam uspešno razpravo in hvala lepa za vašo pozornost.